Dobrodošli na Kamiši Baj predstavi. Povedala vam bom bolgarsko ljudsko pravljico Petelinček kratkorepec. Nekoč je živel petelinček, ki je imel čisto kratek rep. Ojoj, mislim, da ta ne bo ta prav. Se opravičujem, pomota. Nekoč je živel petelinček, ki je imel resnično čisto kratek rep. Ta bo boljši, ta je pravi. In ta petelinček je živel pri babici. Babica ga je imela resnično rada. Nekega dne se je namenila, da bo spekla slastne maslene rogljičke. Na mizi je zamesila masleno testo, potem pa je v roke vzela valjar in pričela valjati. Jaj, kako je tisto testo dišalo. Petelinčku so se kar sline pocedile. Ni si mogel pomagati. Skočil je na mizo in kljunil čisto malo maslenega testa. Ampak babica se je pa tako razjezila. S tistim valjarjem je petelinčka, skoraj ga je po glavi. Petelinček bi bil žaljen. Je rekel: kako je hudobna ta moja babica, kar z valjarjem bi me po glavi. Najbolje bo, da grem k carju in si poiščem pravico. In tako je petelinček odšel na pot. Je hodil in hodil in čez čas srečal lisico. Lisica je rekla: Petelinček kratkorepec, kam se ti tako mudi, kam tako skakljaš, kam tako hitiš? Petelinček pa je rekel: na carski dvor grem, da zatožim svojo babico in pridobim odškodnino. Skoraj bi me z valjarjem po glavi. No, saj me tudi je. A tako, je rekla lisica. Viš kaj, na sodišču je danes vedno potrebna priča. S tabo grem, brez priče ne boš opravil. Veste kaj, otroci? Petelinčku prav nič ni dišala tale lisičja družba. In zato je rekel: veš kaj, lisica, pot je dolga in ti se boš utrudila. Ampak lisica je bila vztrajna. Kje se bom utrudila, jaz sem vajena hoje. In tako je lisica nazadnje odšla s petelinčkom proti carskemu dvoru. Sta hodila in hodila, čez čas pa se je lisica utrudila. In je rekla: viš kaj, petelinček, pridi no sem, da te pohrustam in si pridobim malo novih moči. Ampak petelinček ni bil kar tako. Razprl je peruti, poskočil in kljunil lisico v smrček. Au! Je zatulila lisica. Petelinček pa je izrabil priložnost in hitro stekel naprej. In je tekel in prišel v gozd. V gozdu pa je srečal volka. Tudi volk ga je ogovoril. Je rekel: Petelinček kratkorepec, kam te tvoje tačke tako hitro neso? Kam si namenjen? Na carski dvor grem, je bil ponosen petelinček, da zatožim svojo babico in dobim odškodnino. Skoraj bi me z valjarjem po glavi. A tako? Potem grem pa s tabo, dvoje je lažje, je rekel volk. Ampak petelinčku tudi do volčje družbe ni bilo. In je rekel: pa kaj boš hodil z mano, pot je dolga. Mi volkovi, mi smo vajeni dolgih poti, s tabo grem. In tako petelinčku ni preostalo drugega, kot da je skupaj z volkom krenil na pot. In sta hodila in hodila, čez čas pa se je tudi volk utrudil. In je rekel: Petelinček, no pridi malo sem, da te pohrustam in si pridobim malo moči. Petelinček pa je tudi tokrat poskočil in kljunil volka v smrček. Au! Je zatulil volk. Petelinček pa je izrabil priložnost in hitro stekel naprej. In je tekel, kot so ga mogle noge nesti. Kmalu je srečal medvedko, staro medvedko. Tudi ona je bila radovedna, kam je petelinček namenjen. Na carski dvor grem,
je odvrnil. Da, zato že moja babica, ker me je skoraj z valjarjem po glavi. In samo zato, ker sem pljunil malo naslednjega testa. Kakšna krivica. A tako, je rekla medvedka. Veš kaj, s tabo grem. Vse boš lažje uredil, če bom jaz s teboj. Petelinčku, po pravici povedano, tudi do medvedje družbe ni bilo. In je medvedki rekel, da je pot dolga. Ampak medvedka je bila vztrajna. Ne, s tabo grem. In pika. In tako je tudi bilo. Medvedka in Petelinček sta odšla proti carskemu dvoru. Hodila sta in hodila, a tudi medvedka se je utrudila in je rekla: Petelinček, pridi no sem, pridi, da te pohrustam. Petelinček pa je spet razširil peruti, poskočil in kljunil medvedko. Ker zvila se je v klobčič uboga stara medvedka. Petelinček pa hitro naprej. Jo je tako cvrl, se je kar kadilo za njim. No in ne vam povem, da je potem kar kmalu prišel do carskega dvora. Okoli palače je bil visok zid. Petelinček je skočil na zid in na ves glas zakikirikal. Kikiriki, car, poglej, kaj se v tvojem carstvu godi. Babica me je skoraj z valjarjem po glavi. Kikiriki, zahtevam pravico. Car ga je slišal. Petelinček se je res drl na ves glas in je poslal svoje služabnike, naj ga pripeljajo preden. Tako je Petelinček kmalu stopil v carsko dvorano pred svetlega carja in spet na ves glas zakikirikal. Kikiriki, car, poglej, kaj se v tvojem carstvu godi. Babica me je skoraj z valjarjem po glavi. Kikiriki, zahtevam pravico. Car, ta se je pa samo smojal. Pa kaj bi ti rad, da ti jaz plačam odškodnino? Pa kaj še, kar sama se pomenita, kar sama naj ti jo plača, če jo hoče. Tebe pa bomo vrgli tja, kamor spadaš, med kokošji v kurnik. In kraljevi stražarji so ubogega Petelinčka res odpeljali v carski kurnik. Noč se je že delala, kokoši so že vse pospale. Kar naenkrat pa je, a se spomnite, tista lisica, ki je že prej hotela pohrustati Petelinčka, potem ko si jo pomogla, je šla za Petelinjimi sledmi in kmalu prišla do carskega kurnika. Gledala je noter in tam je bil Petelinček. Poglejte, kaj se je zgodilo tole vrano, prav da lisica ga je že kar pograbila, ampak Petelinček je na ves glas zakikirikal. Kikiriki! Car, poglej, kaj se v tvojem carstvu godi. Pritekli so stražarji in spodili lisico proč. Petelinček pa se je naslednje jutro na ves glas drl. Kikiriki, car, poglej, kaj se v tvojem carstvu godi. Prišla je lisica, rešil sem tvoje kokoši. Kikiriki, zahtevam nagrado. Jaj, kako je bil car zdaj jezen, kar zelen je bil. In si je rekel, ta kričač, ta bo kričal tukaj, da bojo vsi ljudje izvedeli, da ne znam narediti reda v svojem carstvu. Kakšna predrznost, vrzite ga v konjušnico, naj ga konji poteptajo. In res, vojščaki so Petelinčka odpeljali v konjušnico. Ampak Petelinček se je stisnil v kot, tako da ga konji le niso poteptali. Kmalu pa je, se spomnite tistega volka, tistega, ki je že prej hodil pohrustati Petelinčka. No, ta volk, potem ko si jo pomogel, je šel za Petelinjimi sledmi in kmalu prišel do carske konjušnice. In ravno, ko je hotel napasti Petelinčka, je ta na ves glas zakikirikal. Kikiriki, kikiriki! Tako je kikirikal, da so pritekli stražarji in spodili volka. Naš Petelinček pa se je naslednje jutro drl iz carske konjušnice. Kikiriki, car, poglej, kaj se v tvojem carstvu godi. Prišel je volk, spodil sem ga, rešil konje. Kikiriki, zahtevam nagrado.
Carju so šle kar lase po konci. Si rekel, ta kričač, res bojo vsi izvedeli, da ne znam narediti reda. Vrzite ga med panjenega, čebele popikajo. In tako so petelinčka res vrgli med panje. A petelinček se je nekako ubranil od čebel. Potem pa je spet pretila nevarnost. Vsi se spomnite tiste medvedke, tiste stare, no, ki je že prej hotela pohrustati petelinčka. Potem, ko si jo pomogla, je šla za petelinjimi sledmi in prišla do carskih panjev. In ko je hotela napast petelinčka, je ta spet na ves glas zakikirikal. Kikiriki! Pretekli so stražarji, spodili medvedko. Naš petelinček pa se je zjutraj spet na ves glas drl. Kikiriki, car, poglej, kaj se v tvojem carstvu godi. Prišla je medvedka, spodil sem jo in rešil med. Kikiriki, hočem nagrado. Zdaj je car ugotovil, da mu ni pomoči. In si je mislil, najbolje je, da tega petelinčka spustim v kraljevo zakladnico. Ta naj odnese, kar lahko nese. Car je bil namreč prepričan, da petelinček lahko v svojem ključku nese samo en sam zlatnik. In res so petelinčka spustili v zakladnico. Tam se je vse bleščalo, tam se je vse svetilo, koliko je bilo zlatnikov, joj. Petelinček pa je začel kljuvati. Tako kot koruzna zrna, no, vse veste, kako petelini kljuvajo koruzo. Enega za drugim je kljuval, dokler ni imel čisto polnega trebuščka zlatnikov. Potem pa je odšel proti domu. Se je že močno pogrešal svojo babico. Je hodil in prišel do svojega doma. Babica se ga je tako razveselila. Vzela ga je v naročje, ga močno stisnila k sebi. Je rekla, joj, petelinček, tako sem te pogrešala, sem se bala, da te nikoli več ne bom videla. Ponudila mu je rogljičke. Petelinček pa je začel kar naenkrat bljuvati zlatnike. In je bljuval, dokler ni bil pred njim kupček zlata. Zdaj se je babici še nasmejalo. Je kar žarela od sreče. S petelinčkom sta potem živela srečno in zadovoljno. Nikoli jima ni ničesar manjkalo. In rada sta se imela, tudi petelinček ni nikoli več iskal pravice na carskem dvoru. No, morda še vedno kje živita, a naša pravljica se tukaj konča. Konec.